Živjo, moje ime je Grega, jaz sem lastnik večjih podjetij, strokovnjak za digitalni marketing, bloganje, SEO in tako naprej. In Žanom, nekrepno sodelujem že kar nekaj časa, je vrhunski strokovnjak za spletno prodajo, za marketing, ima eno tako zelo specifično širino znanja, ki mislim, da najbolj nekako pomaga na tej poti in zaradi česa, zaradi katere v bistvu tako tudi izstopa. Poleg vsega je pa Žan eden boljših, ne samo predavateljev, ampak organizatorjev dogodkov, za spletno prodajo, za spletni marketing, drugih poslovnih dogodkov in tako naprej. Skratka, jaz se načeloma udeležujem večina ali pa skoraj vseh dogodkov, ki jih Žan organizira, ki so res vrhunski. Do zdaj mu je uspelo pripraviti so nekaj izvrstnih strokovnjakov, verjamem, da tudi v prihodnje pripravljajo ogromne strokovnjake v Slovenijo. Tako da, lejte, če bi se rad naučil o spletnem marketingu, če bi se rad naučil o spletni prodaji, YouTube, Amazonu, ali pa pač nasploh v podjetništvu, dajte se združiti njegovih dogodkov, se splača, so vrhunski, tako da, Žan, vsake čast.